če ne bi bilo nas, ne bi bil tu, pa če ne bi bilo mojega ljubja prek Mure, ne bi bil tu, ker za vraga ne znam nič povedati v kratkem času. Ko sem napisal prvo verzijo, sem potem našel en vir, ki razmejuje ustvarjalnost in inovativnost. Pravi, ustvarjalnost daje nove ideje, inovativnost pa iz njih dela novo korist. Kar pomeni, da je ustvarjalnost nenehno potrebna in mora imeti veliko faz svojega pojavljanja, da se v raznih oblikah zares na koncu nekaj zgodi. Kaj to pomeni, da se na koncu nekaj zgodi? Lani sem na eni konferenci izvedel, da 1 od 3000 zamisli postane inovacija. 1 od 100 patentov postane inovacija. In 4 od projektov svetovno vrhunskih firm za inovativne ideje razvijati, dajo inovacijo. Se pravi, uspeti ni normalno. Ustvarjalni mora biti nenehno, da bo to čim manj hudo. In prvo, kar je, je nujno upoštevati tale proces. Najmanj skozi 6 faz greš od takrat, ko ti je nastala dobra ideja, do takrat, ko ti nastane korist. Ideje, če so obetavne, jih zapišemo, dobimo iz njih sugestije, ne še, ja, ko jih zapišemo, tako bom rekel, če so obetavne, jih štejemo za invencije, jel, Danilo, tako smo začeli pred 30 leti tu okrog hoditi. In veliko teh, ki jih štejemo za invencije izmed vseh idej, se zgubijo. Če jih ne zapišemo. Ko jih zapišemo, postanejo sugestije, ne morejo se več zgubiti, na te se nanaša tudi statistike, ki sem jih omenil. Potem jih damo razvojnikom in če jim uspe z tega nekaj razviti, dobimo nekaj, če se v literaturi ni bilo, dokler ni bilo nas, mariborskih, potencialne inovacije, kot pojma, mislim, ne kot prakse. Tam je kolega, ki je to krasno dobro preskušal v ormoških koncih, ne. Potencialne inovacije so tisto, kar inženjeri zelo radi imenujejo inovacije, pa nimajo prav, ker še niso dale koristi. So že krasno razvite, so že prototipi tu, so že dokumentacije tu, narčka pa še ni. Pa kakšne druge variante koristi, tudi še ni, razen dobrega občutka, s katerim se bojim, se tako blefirajo tam v severnoafriških koncih, glede Gaddafija. Šele potem, ko uporabniki zadevo sprejmejo in primejo in zagrabijo in v njej vidijo svoj vir, svoje nove koristi, smemo po svetovno sprejeti definiciji govoriti o inovaciji. Nič prej. Avtor še zmeraj nima dosti koristi, dokler ne doseže še difuzije. To pomeni, da še mnogi uporabniki pridejo, ki potem na koncu dajo korist tudi avtorju. Da bi to avtori lažje dosegli, morajo izpolniti serijo pogojev. Zdaj nam je gospa povedala o podrobnosti in o celovitosti. Groba slika in podrobnosti skupaj tvorijo celovitost. In tu smo nanizali in visljeno pomnik, kaj vse bi bilo nujno upoštevati, najbolj še kaj manjka. Ampak govorimo o pogojih za management, o pogojih znanja in vednosti, o pogojih vrednot, kulture, etike, norm, se pravi čustvenega dela osebnosti, o pogojih obnašanja, se pravi praktičnega dela, o neosebnih pogojih in o pogojih trga. V vsakem od teh stolpcev imamo toliko postavk, da je nas rekel, a boš ti pravočasno končal? ker jih je res veliko, ampak tisti, ki vas bo to podrobno zanimalo, in bo se to odsegni na papirju dobiti, ni nobenega problema, mi potem javite, če boste ugotovili, da se kaj od tega da spustiti. Pa vendar le uspet. Recimo, če nimamo invencijsko inovacijsko difuzijskih procesov,
v viziji, v misiji, v politiki, v strategiji, v taktikah, v operativi, v podatkovnem spremljanju, v povratnih povezavah, smo na suhem, ko bi morali biti vodi, ko Aralsko jezero, ki ga več ni. Ne. Če, da prijem direktno k temu, kar je pravkar govorila Tovornikova, če ne prakticiramo sodelovalnega, ampak enosmerno kazovalno vodenje, potem ljudem ubijemo voljo v hiši kaj prispevati. Tiste, ki je Nasta prej omenila, da so po mojem mnenju zelo inovativni, ker s temi plačicami skozi pridejo, podrobnejša raziskava je pokazala, tisti, ki v firmi ne dajo nič od sebe, 25% od njih ima doma dobro sivo ekonomijo, ker imajo drugačnega šefa. Ni drugih razlik. Ne. In podjetnost je takrat aktivna, v fabriki pa ne, ker zdaj imam šefa, ki misli namesto mene in jaz imam pravico do neodgovornosti. In je to zadnja pravica, ki mi je še ostala, ker moram večno samo ubogati. In zato potem tudi šef ne more obvladati celotne enačbe pogojev za inovacijo, v kateri se tudi nimam časa pogovarjati. Eno je torej, da ljudje potem imajo znanje, imajo vednost, imajo strokovnost, izresno in prikrito, da obvladujejo vse to znanje, da ga znajo voditi, da znajo ustvarjati tudi z tehnikami. Evropska unija je objavila leta 2004 dokument z nekaj 100 tehnikami za podporo ustvarjalnosti in inovativnosti. Se pravi, tisti, ki pravi, nimajo kaj v roke vzeti, pač niso utegnili tistega dokumenta videti. Učenje, vsrkavanje znanja, dar nam more dati? Ne. Darja je veliko, idej je veliko, prepričljivosti ni. In srkati znanje, recimo z univerz v podjetja, če tega ne znamo, potem bomo rekli, ja, on iz univerze ukvarja z napačnimi zadevami. Vaš rojak, profesor Emil, bo pa rekel, vi nas sploh ne znate poslušati. In obojni imajo prav, ker niso dovolj prepričljivi drug do drugega. So samo prepričljivi, namesto prepričljivi. Pogoji vrednot, kulture, etike, norm, motivacija. Moramo ljudi motivirati. Če nimajo notranje motivacije, jih boste težko od zune zmotivirali. Če nimajo vrednot, ki jih vodijo k ustvarjalnosti, potem ne grejo drugam službo. Razen, če imate tako delo, da bodo z rutino in celo rutinerstvom vam lahko koristili. Ampak pri tem se mora biti povsem zanesljivi oni in šefi in biti sposobni drugemu zaupati. Drobno vprašanje za lasten premislek namesto tistih nalog, ki jih je do zdaj ta skupina dobila. Koliko zadovoljni ste, kadar se ljudje okrog vas ne strinjajo z vami? Koliko to štejete za dopolnjevanje, ne pa za napad na vašo gospodsko osebnost? Kaj ti šefi ste? Mečete znanje stran, če se imate za šefe, namesto za koordinatorje. In potem seveda ljudje okrog vas ne bodo srečni, ker niste spostavili etike soodvisnosti, ampak etiko neodvisnosti, s pravico do neodgovornosti. In vsa odgovornost je na vas in vam hrbet zvije. Kdo je bliže infarktu? Tisti, ki ima pravico neodgovornosti, ali tisti, ki sebi naloži vso odgovornost? Kdo nima časa za šport? Ja. Imamo open door policy, zato da se nekaj naučimo, zato nam časa zmanjka. In potem so ljudje lahko srečni, se dobro počutijo. Simone ni tu, ona pravkar končuje z mojim sodelovanjem disertacijo o tem, kako je dobro počutje službi bistveno, da je podjetje uspešno. Zelo zanimive stvari se kažejo. Kitajski kolega Nakamori je prišel z modelom 5I. Integracija, imaginacija, involviranje, intelekt, intervencija. Se pravi, pritegniti, domišljijo sprostiti, vključiti v proces, pamet razvijati in posegati v dogajanje. In tako dalje. Ne? Ti na uro gledaš. Zelo pravično, zato si tu. Iz tega truda
za razliko od statistik, ki govorijo samo o tehnoloških inovacijah, mi govorimo o 10 vsebinskih tipih inovacij. Samo eno so tehnološke. Druge so predpogoji, da tehnološke lahko nastanejo. Prva, poslovno-programske, to je posledica tehnoloških in drugih, da spremenimo poslovni program, da gremo nekaj drugega delati. Recimo, zakaj je Mura skozi morala ostati Mura, pa ne tvoja, ne? Ampak ta, ki je krasno zgradila in uničila Prekmurje, za razliko recimo od Krke, ne, ki je imela podobno vlogo na Dolenjskem. Organizacijske. Koliko smo obvladali procese? Kakšen imamo stil vodenja, da aktiviramo ljudi? To je bilo pravzaprav bistvo vaše teme. Ne? Metode vodenja so druga zadeva kot stil. Ker te stil podpreš s takimi drugačnimi metodami, lahko rečeš, ja, vse imam open door, ampak odločam pa jaz. Zdaj pazi, kaj boš rekel. Ne, to je dvorezen stil, ki navidezno pomaga. Vrednote, kulture, etika, norme, če so ljudje bili naučeni za neodgovornost, bodo pa to držali še dalje. Naše navade, navade drugih, posledice so lahko korenite ali drobne, nekaj od tega lahko nastane znotraj dolžnosti, nekaj zunaj dolžnosti in vsega tega bo dosti več nastalo, če bomo uporabljali primerne postopke, v katerih kombiniramo naš stari usomit in enako starih 6 klobukov v skupno kombinacijo. Fazo, klobuk, modri klobuk razdelimo po usomidu v 6 faz s 4 koraki znotraj vsakega. Beli klobuk je enak naši drugi fazi o opisu. Potem pa, ko gre za vrednotenje podatkov, za odločanje, za pripravo, kako bomo spremenili in za uveljavitev novosti, so pa oni 4 klobuki strašno fajn. Črni, zato da se opozorimo vsi hkrati na nevarnosti, rdeči, da smo vsi hkrati čustveno zagnani, rumeni, da smo vsi časi ustvarjalni, jel? Iščemo prednosti in zeleni, da smo ustvarjalni. Vsi hkrati, in ko smo to delali v fabrikah, so rekli, to tako zvija zapleteno, ampak skregali se pa nismo nič. Kako te je to? Hvala lepa.